Pozdravljeni iz Župnijske cerkve svetega Jakoba v Avti vasi, kjer smo pred oltarno sliko. Vidimo na vrhu Marino kronanje, v nebesih sveta Trojica, Oče in Sin in Sveti Duh kronajo z vencem 12 zvezd Devico Marijo. In angel ob apostolu Jakobu s prstom kaže navzgor. Tam je, dragi Jakob, tvoj cilj, da se tako, kakor Devica Marija, pridružiš samemu Bogu v nebesih. Apostol Jakob pa gleda pred se, ne gleda navzgor, ampak gleda navzdol. Gleda pred se to pot, ki ga čaka še na tem svetu, na zemlji. Ima razprostrte roke, malo spominja na Devico Marijo, ki tako pri oznanenju sprejme angelove besede, da bo postala Božja mati. A tako Jakob torej sprejema Božjo voljo, da bo šel po svetu in oznanjal Kristusov evangelij. Ta pot pred njim ga vodi, tako je naslikal slikar Goldenstein leta 1855. Ta pot ga vodi tudi skozi Avto vas. Torej, Goldenstein je naslikal Avto vas tako, kot je bila leta 1855. Tako da vidimo, torej ta pogled iz Romanje vasi, kjer gre še danes cesta, se spušča, se pravi, iz Romanje vasi proti Avti vasi, ob reki Krki. Vidimo tudi most, ki je bil takrat še lesen, na levem bregu Straža, kjer so hiše še samo lesene, nimajo niti nekega ometa. V Avti vasi pa so hiše ometane, očitno tudi že grajene, iz kamna, opeke. Vidimo seveda tudi župnijsko cerkev svetega Jakoba, ki se zelo dobro vidi, danes se ne vidi več tako dobro, ker je Avto vas že bolj pozidana. In tudi tik pred cerkvijo so kakih 15 let kasneje ali 20 pozidali še šolo, staro šolo, tako da se danes tudi zaradi tega župnijska cerkev iz Romanje vasi ne vidi. Tako dobro se vidi samo še zvonik. Potem vidimo pa tudi še desno od cerkve župnijski kozolec, levo pa župnišče, ki je bilo takrat še malo manjše, so ga leta 1882 so ga obnovili in povečali. In ta prizor, se pravi, iz Romanje vasi, si je slikar Goldenstein skiciral, ohranjena je taka risba, ki popolnoma ustreza temu, kar je potem Goldenstein naslikal na oltarno sliko, se pravi sliko, ki je zdaj v cerkvi, je verjetno naslikal kar v svojem ateljeju, ni šel tega slikati, te vedute, ni šel slikati v naravo, ni vzel te ogromne slike s seboj v Romanjo vasi, da bi tam to sliko, ampak si je naredil tako skico, pravzaprav je to perorizba s tušem, se pravi s tušem je najprej s peresom na risov v naravi, potem je pa še laviral, se pravi z vodo izmival to, kar je s peresom skiciral, potem je pa še z belo tempero, vidimo, malo oblikoval te, recimo, oblake, pa fasade je še z belo tempero malo pobarval. Torej, vidimo, da je čisto enako
potem tudi naslikal na oltarni sliki. Morda edino, kar manjka na oltarni sliki, je Trška gora, ki vidimo tukaj levo, cerkev na Trški gori, levo, čisto levo, manjka na tej sliki, ker jo zakriva angel. Desno pa se začenjajo že Gorjanci, njih je tukaj na risbi, jih je malo več, mislim, da, se, da je tole Sveti Miklavš, ne, tole, tale, to, kar izstopa na Gorjancih, manjka pa Trdinov vrh, je za to kapelico, ki še danes stoji v Romanji vasi, morda so jo potem sicer zgradili na novo, kar je malo drugačno danes. V ta kapelica v Romanji vasi, tudi cesto so malo poglobili, se mi zdi, da je ta cesta malo globlja zdaj. In seveda hiše so ob cesti zdaj zgrajene, posebej med cesto in Krko je skoraj že vse pozidano. Ja, tako je torej Goldenstein naslikal Vavto vas, to je bila verjetno prva upodobitev Vavte vasi. Goldenstein, ta slikar je imel neko posebno veselje do slikanja tudi pokrajine in naslikal kar precej takih pokrajin ohranjenih. Je kar nekaj takih skic in tudi na slikah po cerkvah je ohranjen nekaj pokrajin, recimo v Beli cerkvi je slika svetega Florijana, ki gasi gorečo belo cerkev. In je naslikal res tako belo cerkev, kot je bila takrat, ko je Goldenstein, se pravi, sredi 19. stoletja slikal to pokrajino. Ja, naša oltarna slika, torej želi povedati, da je apostol Jakob moral priti do svojega cilja, tako da je hodil po teh tega sveta, da je ljudem tega sveta oznanjal evangelij, dal življenje za Kristusa in je tako potem se pridružil Mariji v nebesih, tudi s tem, da je svoje življenje daroval za Kristusa z mučeniško smrtjo, kar pomeni ta palma, ki jo drži angel in je s tem zmagal skupaj s Kristusom nad smrtjo, kar pomeni ta lovorov venec, je ga drži drugi angel. In krati, ko so ljudje domačini videli podobljeno tudi svojo vas, Vavto vas, so vedeli, se pravi, da je prav njim namenjena ta Božja beseda, ki jo poslušajo v cerkvi, da naj tudi oni tako kakor apostol Jakob, hodijo po poteh tega sveta, da bodo dosegli svoj cilj, ki je v nebesih. In da je ta cerkev svetega Jakoba prav zato tu v Vavti vasi, da si na tej poti tudi spočijajo, se okrepčajo in lahko nadaljujejo svojo pot za Jezusom. Ja, tam zadaj pa, če dobro pogledamo za levo od cerkve, svetega Jakoba, vidimo še eno cerkvico na hribu, to sicer ni tako dobro videti, ampak možno pa, da je to hotel Goldenstein naslikati kapitelsko cerkev na ovom mestu, danes je to stolnica svetega Nikolaja, ki se tudi vidi iz Vavte vasi, pravi zračno razdalje od Romanije vasi do kapitlja, ni niti 10 kilometrov, morda kakšnih 7-8 kilometrov, se tudi lepo vidi, samo morda ni tako visoko, kot je tukaj naslikana. In če levo od kapitla je tudi še en hribček z eno stavbo, ki pa ne vem, kaj bi lahko to bilo. Ne, se pravi, Trška gora je bolj levo. Tudi ti hribi zadej so morda malo manj vidni, bi se morali malo dvigniti, da bi jih videli. To je verjetno to hribovje nad Brežicami in Krškim, Bohor, ali pa morda celo kakšna medvednica nad Zagrebom. To ni čisto jasno, kaj je Goldenstein hotel naslikati. Lahko da je pa naslikal tudi morda spominja malo na Kamniške Alpe, pravzaprav nad
Ljubljano, ki se lepo vidijo iz grajskega hriba, iz Ljubljane. Ja, tako je torej ta oltarna slika za vse nas, tudi danes spodbuda, da bi po teh našega življenja sledili Kristusu in se, tako kakor sveti Jakob, tudi mi nekoč zbrali v tej nebeški družbi, kjer nas čaka Devica Marija, vsi angeli v nebesih, da bi se združili z Bogom. To naj nam tudi sprosi naš zavetnik, sveti Jakob.